Živijo, sem Žiga iz Polkaholikov in danes z vami rešujem test o koronavirusu. Prav tako kot vsi moji kolegi, polkaholiki, rešujem test doma in jaz sem se ga lotil na način, da bom reševal preko računalnika. Danes bomo reševali test o koronavirusu. Virus je zelo razširil in vse in prosim, bodimo potrpežljivi in ostanimo doma. Ostanite doma, bodite skrbni do sebe in do vseh ostalih, zato da mi ne bomo rabili več testov reševati iz domače karantene, ampak se lahko spet malo podružimo in spet malo gremo med ljudi. Evo pa začnimo. Čemu naj se izogibamo še posebej, če potujemo z javnim prevozom? A. Dotikanje ust, nosa in lid z rokami. B. Kontaktiranje posameznikov preko telefona. C. Pisanje SMS-ov. Tukaj bi si izbral odgovor A, ker se moramo izogibati dotikanje ust, nosa in lid z rokami. Oziroma to vprašanje bomo rekel kar logično. Dotikanje ust, nosa in lid z rokami, ker drugače se lahko okužba prenese. Ja, verjetno da prva, ne? Dotikanje ust, nosa in lid z rokami. Ker valjda nimaš umitih rok, lahko dobiš mogoče od kakaj drugega ta virus na svoje roke in potem to poješ in si okužen, tako da ne razkuževati pa umivati roke. Javnega prevoza zadnje dni nimamo, najbolj se moramo izogibati dotikanja ust, nosa in lic z rokami in še česa. Ja, skratka, ne se dotikati. Ja. Jaz bi rekel kar, da bi se mogli, na primer, govor A, mogli bi se, če bi šli z javnim prevozom, bi se mogli seveda izomikati dotikanje ust, nosa in lid z rokami. Tako pač poskušamo čim bolj rešiti tole težave za koronavirusom. Potem vprašanje 2. Ko kašljamo in kihamo, moramo slediti tem navodilom. A. Kihati in kašljati v druge. Ne, to definitivno ne. Ne potrebujemo nastavljati roke pred usta. Kihati in kašljati moramo v rokavo. To bo definitivno prava rešitev, da kihamo in kašljamo v rokavo, da ne okužimo še koga zraven. Kihati in kašljati moramo v rokavo. V rokavo ali pa v robec, ta bo da prava. Tudi v robec je v bistvu zdaj eno od navodil. Kihati in kašljati moramo v rokavo, bo kar C. A kihati in kašljati v druge je seveda to glih, kar ne smemo. C, kihati in kašljati moramo v rokav, seveda, to je pravilno C. Tukaj, kot vsi drugi, bi po mojem mogli vsi izbrati kihati in kašljati v rokav, torej odgovor C. Tretje vprašanje, katera je najpomembnejša stran, kateri moramo slediti za vse informacije o koronavirusu? Stran Svetovne zdravstvene organizacije, UNESCO ali NATO? NATO je za vojsko, UNESCO je kulturna dediščina, to smo se naučili že v 5. razredu osnovne šole. Tako da kar strani Svetovne zdravstvene organizacije. Verjamem, da oni vse to enako priporočajo kot jaz. Ta prva, A. Stran Svetovne zdravstvene organizacije. Predvidevam, glede na to, da ima v imenu zdravstvene organizacije, predvidevam, ker je virus, ljudi se zdravimo za njim. Mislim, da je to kar odgovor A, stran za svetovne zdravstvene organizacije WHO. Mislim, da to bi mogli spremljati, če hočemo zdaj kaj več o virusu. Katera najpomembnejša stran, kateri moramo slediti za vse informacije o koronavirusu? Jaz bi kar rekel A spet, stran svetovne zdravstvene organizacije. Mislim, da sem bral en članek o koronavirusu, ko so bili omenjeni. Definitivno A. Tu sem jaz odločil za odgovor A in sicer za WHO, torej stran svetovne zdravstvene organizacije. In pa zadnje vprašanje imamo pa, kaj od sledečega se ne priporoča v trenutni situaciji? A. Rokovanje in objemanje z drugim, B. Pogovori prek telefona in C. Pogovori prek računalnika. Torej, kaj od sledečega se ne priporoča? Definitivno odgovor A. Rokovanje in objemanje z drugimi. Zdaj pogovori preko računalnika oziroma kaj pa naj, tako se mi šolamo trenutno, ker bomo šolo nadaljavo. Spet kar logično vprašanje, bomo v bistvu, tada rokovanje in objemanje z drugim. Definitivno pogovori prek telefona, pogovori prek računalnika, to. Hecam se. Rokovanje in objemanje z drugimi, da se slučajno virus ne prenese na druge ljudi. Torej,
kaj se ne priporoča. Jaz bi govoril, ne priporoča se rokovanje in objemanje drugih. Ja, definitivno se ne rokovati in objemati z drugimi. Tako da, če ste oseba, ki se rada objema in stiska, pol nam je zelo žal, ampak to ne delati vsaj še nekaj časa. Bodite doma, imejte se fajn, uživajte doma. Evo, test o koronavirusu smo zaključili. Se mi zdi, da so vprašanja kar logična, tako da bi bilo fajn njihove odgovore upoštevati. Zato morate tudi vi nujno ostati doma v domači karanteni. Ta test ni pomemben, kakšno ceno dobiš, ampak je pomembno za zdravje. Ta test vsebuje v bistvu nekaj, kako bi temu rekel, navodil na svetu. Kaj narediti v primeru koronavirusa, to je v bistvu življenjski test življenjskega pomena. Evo, prišli smo do konca, to so bila vsa vprašanja za danes in upam, da ste se tudi kaj novega naučili. Prosim, spremljajte in ostanite doma. Evo, jaz sem bil Rene iz Polkaholiko, danes sem reševal test o koronavirusu. V komentarju napišite, kako se vam je zdel tale video, saj je pametno, da smo obveščeni glede tega. Ne pozabite se pa tudi naročiti na kanal Džungla. Subscribajte, komentirajte, šerajte med drugim, da bo čim več ljudi videlo to. Čau.